Lepo pozdravljeni, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci oddaji Bonbon za bonton na vašem kanalu. Tokrat vas vabim na takšen mini potep s prav posebnim gospodom. Ime mu je Valentin. Ja, glede na to, da je Valentinovo tudi pri nas v Sloveniji vse bolj, bom rekla, čislan, tako z arhaičnim izrazom praznik, tokrat namenjam oddajo prav Valentinu oziroma darilom, ki si jih ob tej priložnosti podarjamo. Kdo pravzaprav pa je bil Valentin? Ja, Valentin je bil tisti, ki je bil zaradi krščanske vere zaprt in v ječi, v zaporu je menda pisal verze in pesmi, ki jih je pošiljal hčerki paznika. Ta hčerka, tako namreč govori legenda, je bila slepa. On je pisal ves čas te pesmice in verze in zaradi njega in njegovih prošenj menda je ta deklica potem tudi spet spregledala. No, Valentina morda v zadnjih letih ali pa celo 2 desetletjih bolj poznamo kot nekega prišleka od drugod, predvsem iz ameriškega trga, in to prav v tem smislu potrošništva in pa izjemno dobre promocije. Je pa seveda Valentin še kako povezan tudi z našim okoljem in tudi z našo tradicijo in tovrstno kulturno dediščino. Danes je torej tudi pri nas v navadi, da se pogovarjamo o tem, kaj ob Valentinovem nekomu podariti. Morda izumira že tisti pregovor, da Valentin prinese ključ od korenin, čeprav nas tu in tam tudi kdo na to spomni in s tem povezujemo neke vremenske napovedi in razmere in tudi prihajajočo pomlad, pa vendarle se mi zdi ukvarjamo s tem, kaj nekomu podariti. Zmotno je prepričanje, da je Valentin oziroma Valentinovo samo praznik zaljubljenih. Valentinovo je pravzaprav praznik vseh, ki se imamo radi, pa tu ne gre samo za tisto ljubezen v tem res konkretnem smislu besede, ampak je to tudi ljubezen do družine, do prijateljev, do sorodnikov, skratka, z njo in s to besedo in s tem praznikom povezujemo tudi prijateljstvo. Se pa bom tokrat osredinila predvsem na darila v poslovnem okolju ob tej priložnosti, kajti opažam, ko prihajam v različna poslovna okolja, da se ljudje pogovarjajo tudi o tem in da si ob tej priložnosti, torej 14. februarja, tudi podarjajo, izmenjujejo darilca. In zdaj pozor, ta darila bi v poslovnem okolju res morala biti simbolična. Kaj to pomeni? To pomeni, da darilo ni predrago, nima prevelike finančne vrednosti, zato ker potem s tem spravimo tega, ki mu darilo damo, torej obdarovanca, lahko v neprijeten položaj, še posebej, če on za nas pa nima ničesar. Tako da na isti hierarhični ravni je morda celo dobro se dogovoriti, na primer v eni pisarni, kjer nas dela 5, da se pa recimo za Valentinovo tudi obdarimo, kar pomeni, da je to izmenjava in da nihče ni za to neprijetnem položaju, ker on pa ničesar nima. Zato je toliko bolj pomembno, da če vendarle nekoga presenetimo in torej mu izročimo v poslovnem okolju darilo, on pa za nas nima ničesar, to ni ne vem kako drago, ampak je res samo drobna pozornost. In kaj je tisto, kar je najprimernejše in najpogostejše? Kakšne sladkarije seveda, to so čokolade najpogosteje ali pa morda tudi bomboni, kakšni piškoti. Seveda pa nikakor ni v delovnem okolju primerno, da si podarjamo oziroma da komu podarjamo darila, ki imajo tudi izrazito sporočilno vrednost v smislu ljubezni in pa nekih posebnih globokih čustev do sočloveka. Kaj konkretno bi rada povedala? Da je zelo seveda neprimerno, da bi recimo direktor svoji podrejeni sodelavki za Valentinovo podaril zlato verižico ali uhane, pa še to po možnosti srčke.
kajti to ima neko sporočilo, ki je lahko zelo nerodno ali celo nek negativen predznak. Seveda to velja tudi, če je to ženska, če je direktorica, pa bi svojemu podrejenemu, da se razumemo in da ne bo kakšnih slučajno zamer. Skratka, v poslovnem okolju dobro premislimo, ko se odločimo za darilo. Ob teh sladkarijah, ki sem jih že omenila, so to lahko seveda tudi rože, lahko je to rezano cvetje, lahko so lončnice in pa lahko zraven tudi eno simpatično, prijazno sporočilo ali v zapisani obliki ali v govorjeni. Vsekakor pa ne sme niti malo, bom rekla tako v narekovajih, to darilo dišati po izkazovanju pretiranih čustev v smislu ljubezni, zaljubljenosti, ker to oseba, ki darilo prejme, lahko razume narobe. Pravzaprav bi kdo lahko ob taki potezi, takšnem darilu v poslovnem okolju pomislil celo na prikriti mobbing. Tega pa si zagotovo nihče ne želi. Torej zato, da ohranjamo ustrezne poslovne odnose, da se razumemo, da prihajamo z veseljem v službo in tudi delamo in nimamo ob sodelavcu ali sodelavki občutka, da gre še za nekaj drugega, se resnično dobro odločimo, premislimo, preden se odločimo za darilo in res naj bo to izraz nekega spoštovanja, lahko tudi nekaj simpatičnega, prisrčnega, nekaj, ob čemer se nasmejemo in to izraža res hvaležnost in pa to naklonjenost v smislu prijateljstva, ne pa ljubezni. Seveda pa je drugače v zasebnem okolju, tam pa prepuščajte domišljiji prosto pot in se odločite za takšno darilo, ki ima tudi to vrstno, torej ljubezensko sporočilno vrednost. Če me sprašujete, kaj pa finančno, seveda nisem prava oseba, da bi odločila o tem, čeprav je velikokrat res, da je manj več in da ni toliko pomembna finančna, denarna vrednost darila, kot to, na kakšen način darilo izročimo in da še nekaj, spoštovane gospe, pa tudi gospodje, da se spomnimo na tistega, ki ga imamo radi, tudi kakšen drug dan, pa naj bo to 31. marec, naj bo to 2. april, seveda nikakor ne 30. februar, ker ga ni, in tudi kdaj tako presenetimo s kakšnim simpatičnim darilcem tistega, ki ga imamo radi, ga cenimo, ga spoštujemo in bomo to radi tudi na nek način pokazali. Prav lep, prisrčen, srečen in srčen praznik vam želim. Nasvidenje, do prihodnjič.